Darko, kako se počuti, kako misliš na ta zaključek? Odlično, že lani je bilo fenomenalno, letos je pa tole še bolj varianta. Evo, hvala lepa, uživaj naprej. Občutki so fenomenalni. Evo, tukaj smo še en trener. Kako se počuti, kako vidiš ta zaključek, je vse v redu? Odlično, odlično, je res. Organizacija na nivoju. Kakšen rezultat je tukaj? Si igral kaj malo ali? 10-10. A si dal kakšen gol? Enega, to dobri so zame. Bravo, se zdite.